No, pa je prišel ta zadnji dan, 24. Ja, 4 leta so minila, vse sort stvari je bilo. Dobrega, včasih tudi kakšen prepir, ampak zdi se mi, da so bila to lepa leta. Tako pred mojimi očmi sta zrasla. O, dej stari, jaz sem zdaj zmeden z Blažem. Priča ti zraven. Ja. Ma daj, Mile, kaj to za eno pivo? Schlagbier. Die beste aus Deutschland. Nemška kvaliteta. Ma šlager stali tole čez rok, ni čudno, da je tako slabo. Pa to ni čez rok, to je starano pivo. Pol je še boljše. Dobro, mogoče me malo specifičen okus, to priznam. A ja, če še ne veste, jaz letos ne morem na maturo. To je še zadnje poletje, ki smo skupaj. Jebi ga. Tako je življenje. Al Bog te nima rad, kje si najdu kemijo za maturo? Če loh Mile položi ispit za, pol je sve moguće. Šta sam jaz razmišljal? Kaj če bi mi, zdaj k bo koncu vsega, ki se nikoli več namo videli, neki nepozaben ga naredili, tako nek žur ali pa neki? Jo. Ja. Dej, jaz pa ti, Mile, bova organizirala, Blaž, ti pa kup alkohol. Jaz ti kar že založim zdajle. Dobro, dej, hvala. Stari, mene sploh ne zanima, kje si ti čez 3 dni. Sam toliko, da veš, stari, čisti odfuk. Povej še drugim. Živjo Jaka tukaj, rad bi naročil 3 sode piva, pa bi ji naprej plačal. Imam kartico od mame, pa dajte do petka. A ne morete do petka, ja ne vem, pa se potrudite. Dobro, adijo. Blaž, daj prosim te, reč mi, da imaš pir ti zdaj lepo doma na hladnem, pripravljen ga jutri za žur. Ne, ne vem, kje je. Mislim, poštarja sploh ni bilo. Pa onda pokliči tega majmuna, kje je? Kaj samo čakaš, Blaž? Schlager Slovenija, pozdravljeni. Kako lahko pomagam? Živjo, naročil sem 3 sode piva, pa do danes bomo bili dostavljeni. Zanima me, kje so. S kom pa govorim? Z Jakatom. A mu ni ime Blaž? A ja, naročilo Ja, 772904. To naročilo je bilo dostavljeno danes ob 9:07. Nek gospod ga je Ne, sprejel. dostavil sem napačen naslov. To pivo rabim nujno. Ajaj, se opravičujem. Zdaj ne morem nič narediti. Edino naslov vam pa lahko dam. Blaž, eno stvar si imel za narediti. Eno Kaj si stvar. rekel, da si jaka? Genialcen! Ja, internet, varnost pa to. Pa kakšna varnost? Dober dan, dobri gospod. Rus. Rus, a ste morda danes zjutraj prejeli kakšno pošiljko? O, zjutraj ne po trku in pustil tri sode piva, nek šlager neki. To je moje pivo, skratka naše pivo, to jaz ga bom pil. Malo se tam zvedeti. Lejte, Skratka, moje pivo. Lejte, v glavnem, lejte, mi smo za to pivo že plačali, če bi nam ga lahko vrnili. Mogoče. Ne. Neki pija vedno prav prije, ej. Ne bo šlo, z Bogom. Ej, Matic, pa glej, ta tip je Rus. Nočemo to prako z rusko mafijo, da nas zastrupijo z novičokom. Dej, mogoče samo piše Rus, lej. Tega še ni konec, bo že videl. Ma daj, stari, bomo jutri prišli po ta pira. In kako misliš priti v hišo, genialc? Nema teleport, ni tu Sloveniji. Sem prebral. Ma daj, bom poklical Feliksa, njega še ni videl. Daj, Feliks, jaz tebe rabim za eno uslugo. Daj, bo čez 15 minut v parku. Dobro, daj, ajde.
čao. Čao, stari. Daj, ej, još sam jedan sugo da date. Ovoj? Lej, koga je? Kaj delaš le? Dosti mulc. Kaj si pravil? O, si ti že daj pomislil? Tu se prevrata od avtobusa, ko voznika ni noter. E, a ti si v redu? Kaj je stalo narobe? Se v reji? Čekaj, kaj bi že moral reči? Aj, aloha na vc. Dor, dej peri, dej. Kako gledaš, pizda? Ajde, dej! Hitro, dej tam. Dej, stari, dej. To. Dej, bile, dej, hitro stori. Dej, Blaž. Blaž, dej, stari, dej. Opa, au, jebe ti mater, stari. Ampak, dobro, sodniki so se odločili kot za vse. Ok, leta, jaz zdaj predlagam, da se mi razdelimo in potem, če kdo dobi alkohol, pride še po druga dva. Ok, gremo v spalnico. Jaz gremo v kuhno. Ok. O, jaz bom pa v sto tukaj. Ok. Ok. Filoj, prodor dokrat neuspešen. Palo Sretič, lezi hrni alkohola. Ja ne vem, odej. Ej, pivo sem našel. Kje? Za Rusom. Za Rusom? Felix! Felix! Felix, te odpri! Dej, Blaž, daj mi telefon, da pa ga pokličem. Ja, povej. Dej, Felix, no, kje si? A, Sretič, čau! Dej, Felix, pritvo, no, našel smo pivo pa. A, super. Ja, da je edini problem je v tem, da je za Rusom, no prid ven, da ga boš zamotil ali nekaj, mimo pa med tem pobral pivo pa zbežal. Cool. Lej, Felix, v glavnem tako je, pivo je za Rusom, zato ti ga boš mogel nekak zamotit, najbolj da ga straš v ni sobe. No, ni problema. Okej. O, Rus! Sem malo žejen, mi daš malo vode. Fak, a ti mene zajebavaš, preklet mulc. Preselim se študentskega doma, da je imel mjer, ne pa da bi stregal malarijo. Aj ti bo. Kdo ste vi? Iz kje ste pobrali in kaj da fak delate tlele? Ne, jaz kličem policijo.
ništa, jači smo, sudbine!